Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so spet. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže? Ja, danes je žalosten dan za demokracijo, za svetovni mir, za mednarodne odnose. Namreč Putin oziroma Rusija je napadla samostojno neodvisno državo Ukrajino. Napadli so jo kljub temu, da so še nekaj dni nazaj obljubljali, da tega ne bodo storili. Zanimivo je, da to pod pretvezo, da bodo očistili Ukrajino nekih fašistov in nacistov in ne vem česa. Ne? A vam zveni, ko je to kaj znano? Ne? Zelo znano, žal. Žal. To je retorika slovenskih levičarjev. Ne? In zdaj, karkoli si mislimo zdaj, kaj je za temi ukrajinskimi republikami, ne? Nihče nima pravice začeti vojne. Sploh pa ne izzvane. Ne? Ukrajina ima pravico zaščititi svoje meje in tukaj je šla Rusija daleč, veliko predaleč. Žal tudi po krivdi nekaterih nespametnih potez v preteklosti, govorimo o Evropi in ZDA, ampak kar je, Ukrajinci zopet, ne, so zopet bodo nastradali, spomnimo se ruskega holodomora, ko so izstradali, ne vem, 6-7 milijonov ljudi, pa seveda v drugi svetovni vojni so spet trpeli in ukrajinski narod je res, bom rekel, veliko smolega spremljala. Zdaj, iskreno vsi upamo, da bodo uspeli obraniti ta napad, sicer ruske sile so napredovale zelo hitro, ampak na koncu upajmo, da bodo uspeli obraniti državo in da bo evropska skupnost, svetovna skupnost uspela nekako umiriti Rusijo in Putina in jim povedati, da kar je pa preveč, je pa preveč. Ne. Nedolžne žrtve, ogromno mrtvih, tudi kljub temu, da Rusija targetira vse po njihovih besedah vojaške cilje, njihove rakete mnogokrat zgrešijo in zadenejo tudi stanovanjska poslopja, kar smo videli iz mnogih posnetkov. Zdaj, kaj se bo, v katero smer se bo razvijala ta ukrajinska kriza, vojna, ki jo je začel danes zjutraj zgodaj, Vladimir Putin, človek, ki je velik prijatelj, oziroma ki veliko levičarjev in njegovih velikih prijateljev, Šketa je bil nedavno tam, ko smo ga kritizirali, so rekli, da ne razumemo, ne vem, Kučan je bil odlikovan, Janković in tako naprej. Veliki prijatelji tega agresivnega človeka, nevarnega. Tako da levičarji slovenski imajo precej težav. Seveda ga pa tudi branijo, kar je, lejte, vojna nima opravičila. Ljudske žrtve nimajo opravičila, tako da to je to moje mnenje, kaj se bo dogajalo, bomo spremljali na naši televiziji, na našem spletnem portalu. Imamo kontakte z nekaterimi ukrajinskimi novinarji, dobivamo informacije, zato nas spremljate tudi po tej oddaji. Zdaj pa gremo na notranjo politiko in bom začel kar zanimivo zgodbo včeraj v Dnevniku. Ne? Poglejte, kako tik pred rusko agresijo ob vrhuncu krize v Ukrajini se je naš Dnevnik začel takole. Dnevnik televizije Slovenija. Minister za gospodarstvo Zdravko Počivalšek je z navodilom za izplačilo predujma za medicinske ventilatorje Gene Planeta kršil zakon o integriteti in preprečevanju korupcije. V Ukrajini se razmere iz ure v uro zaostrujejo. Draga moja RTV,
nacionalna televizija, javna televizija, ki vas vsi plačujemo, 100 milijonov na leto, sram vas bodi. V času največje krize, ko je naš mir, ki se nam je do zdaj zdel samoumeven, najbolj ogrožen, je vaša prva novica ugotovitve KPK. A res? Pa kaj vam je? Kaj se vam dogaja tam na RTV-ju? Vsi drugi mediji, vključno tudi s Pop TV-jem in tako naprej, vejo, da je prva novica ukrajinska kriza, ukrajinska vojna že. Ne? Tik pred začetkom vojne ste vi poročali na prvem mestu o KPK. Jaz ne morem drugega, kot da sem zgrožen. Zgrožen, ker da se še zmeri grete te igrce okoli tega KPK-ja. Ne vem, žalostno. Žalostno, novinarsko, neprofesionalno, ne zaslužite si našega denarja. To je to. No, in gremo naprej. Ne? Seveda je pa bila to huda tema, normalno tudi na Pop TV-ju, na 24 ur, ampak ni bila prva, ne? Kar je logično in pravilno. Povabili so Roberta Šumija, predsednika protikorupcijske komisije oziroma komisije za preprečevanje korupcije v studio in seveda mu je Počivalšek očital, da so pač oni problematični, on je to komentiral takole. To je možno razumeti, kot da sem jaz odgovoren za njegove nepravilnosti oziroma celoten senat. Ocenjujem, da je to zgolj samo odraz vladajoče politike do neodvisnih nadzornih institucij, kot je komisija, in kaže tudi na raven politične kulture v Sloveniji. Ja, kje je problem, spoštovani doktor Šumi ali karkoli žene? Vete, kje je problem? Da KPK sprejema te odločitve tik pred volitvami. Dejte, kdo krši strokovno integriteto vašo? Vi ste zlorabil svoj položaj za politične bitke. Kdaj ste začeli postopek, delali ste, raziskovali in zdaj pridejo ven, poročilo pride ven tik pred volitvami in zdaj imate še eno poročilo, ki ga boste dali spet čez en teden ali pa čez 14 dni ven zoper Počivalška in tako naprej. To je pa zloraba položaja in ni čudno, da je raven politične kulture takšna, če so največji politikanti, ne bom rekel politiki, šefi protikorupcijske komisije, kar se je do zdaj v zgodovini zmeri pokazal. Vse se spomnite, Drago Kos je to bil, pa Klemenčič, hik minister, a ne? Pa potem Štefanec, ki se zdaj ponuja Golobu, da bo šel na listo in tako naprej. Ne? In to je žalostno. A? In potem ta gospod komentira naprej. Kršitev integritete je zelo resna kršitev, ker namreč povzroča nezaupanje oziroma povedamo drugače, integriteta pomeni zaupanje. In v danem primeru je senat na podlagi vseh okoliščin, tako oteževalnih kot oleševalnih, presodil, da gre v tem primeru za kršitev integritete, saj je namreč minister vplival na direktorja Zavoda za blagovne rezerve, da je ta izplačal 100% avans ob zgolj samo 50% garanciji, da je posegel v delo Zavoda, kar ne bi smel, da je s tem prekoračil svoje pristojnosti in pa seveda, da je privilegiral določenega ponudnika. Ja, minister je vplival na direktorja Zavoda. Zdaj, dragi moj predsednik protikorupcijske komisije, oziroma komisije za preprečevanje korupcije, v času, ko so bila skladišča prazna, ko nismo imeli potrebne opreme, nismo imeli mask, je minister rušil integriteto, ker je pritiskal na direktorja Zavoda naj zadeve pospeši. Kako pa naj bi drugače reagiral? No, dejte, ko bote, lej, ne, ali kaj, a zamenjati bi ga mogel, dokler bi ga zamenil, dokler bi noga nastavil, lejte, bi ljudje umirali. In nikogar ni privilegiral. Ne, samo
pospeševal je stvari, ni on podpisal pogodbe, pogodba je bila že podpisana in tako naprej in je rekel, dejte to izvest, nakažite denar, dobite garancijo, bilo je, če ne bi bilo garancije, potem to bi bil problem, pa da ne gremo v podrobnosti, ne, ker ta isti gospod, ta ista komisija, ki ugotavlja integriteto ministra, ki je deloval učinkovito, najbolj učinkovito, kar se da v času krize, je ugotovila, pazite zdaj, da to, da predsednik računskega sodišča popoldne fuša za FIFO za 20.000 evrov na mesec, brez soglasja delodajalca, to pa ni kršenje integritete ali pa rušenje integritete in tako tukaj pa vse v redu. Ista komisija, predsednik računskega sodišča, ki mora biti popolnoma neodvisen, ki mora brez izjeme spoštovati zakon, brez soglasja delodajalca, popoldne mal fuša in to ne tako mal fuša, jaz se reče mal fuša, dela za FIFO za 20.000 evrov na mesec. Pa razumi, kdor more. Razumi, kdor more. Gremo naprej. Minister bi seveda, tako kot je, lahko zgolj samo obvestil direktorja zavoda, da je odobren avans, ne bi pa smel vplivati na njegovo odločitev. Kako? No, se zdaj ste pa sam sebe negiral. Jaz se ga je obvestil, da je odobren avans. Pa zraven mu je rekel, še da je pospešil vse skupaj. Pa dejte, nehite igrati neke čistune. V praksi to tako zgleda. Alo, pospeš zadevo, dejmo narediti, mudi se, panika je. Ne? In lahko bi ga samo obvestil. Točno to je naredil. Ne? In res to politikanstvo, to zlorabo te komisije, ki se vedno znova zlorablja v podporo levici pred volitvam ali pa za rušenje vlade. Se spomnite se Klemenčiča, kako je rušil Janševo vlado. Z nekim poročilom, ki je pol padlo na Vrhovnem sodišču. Ne? In zdaj je ta komisija sprejela neko poročilo, minister je kršil integriteto in zdaj bi mogel odstopiti. Ne? Zanimivo, še enkrat bom rekel, zelo zanimiva izbira časovnega obdobja. Zdaj seveda oni bojo rekli, ja, mi smo to temeljito raziskali, pa smo tuhtali, pa ste tuhtali. Nič niste tuhtali, vi ste vnaprej vedeli, kaj boste napisali. Ker je to komisija za politične likvidacije. Evo, to je to. V zgodovini zmeri bila in očitno žal še zmeri tudi pod vodstvom Šumija, ki ne vidi nobenega problema, če predsednik računskega sodišča ne spoštuje zakona. Ne? Ok, kaj pomeni to v razvitih družbah? To zagotovo drži. To mu nihče ne oporeka. Zagotovo je bilo treba ravnati hitro, ker je bila potrebna nabava zaščitne opreme, v tem primeru ventilatorjev in tako naprej. Ampak tudi v takšnih primerih je potrebno spoštovati tiste minimalne standarde. In integriteta zagotovo je, sploh pa transparentnost, enakopravnost obravnave in pa sledljivost postopkov. In ne moremo reči, da v kriznih razmerah v bistvu odpadajo vse varovalke oziroma vsi standardi, ki so potrebni. Torej, v tem primeru bi tudi minister se moral zavedati zgolj in samo svojih pristojnosti. Glejte. Minister ni kršil nobenega zakona, ampak ni spoštoval integritete, pravte. Ja, bila je posebna izredna razmera. Le, dejte ga lomt, to je taka subjektivna ocena, vi ste se kar malo tako odločili. A je minister kršil kakšen zakon? Ne, minister je ravnal zakonito in ministrova želja in cilj, kar je bilo tudi v praksi dokazano, je bila, da se situacija čim prej razreši. In oprostite, v krizi, v vojni, ko smo glih pred vojno, lejte, komunikacija nekoliko bolj direktna, bolj ostra. Tudi, če kdo kjerga kam pošle kamečka, ne bi jaz rekel, da je narobe. Ker je treba biti učinkovit. To levičarjem ni jasno, zato ker je treba posel opraviti. A vete, nabava mask, ki bi prišla šele decembra, tako ko je delil to Šarec, pa vlada Kulska, ki je bila prej.
To bi bila katastrofa, to bi pa bilo za zapor. In če minister ne bi ravnal odgovorno, bi bilo to narobe. Ampak gremo naprej. V razvitih družbah kršitev integritete zagotovo pomeni odstop funkcionarja, politika. Že samo sum ali potemljen sum, da je neka kršitev storjena, pomeni umik politika iz opozicije. Pri nas tudi pravnomočna kršitev ne pomeni umika, kar samo kaže na to, da je integriteta še vedno, kot radi zdaj rečemo, v zadnjem času nadstandard. Ne pa standard. In dokler ne bo postala standard, toliko časa v bistvu se bo politična kultura obdržala na tem nivoju. Ja, dokler bodo integriteto razlagali politični sužnji levice, je ne bomo imeli. Vete, kaj je to človek rekel? Že sum je dovolj, da se politik umakne. Ma noben ga ne bi bilo več, nikjer. Ne na levi, ne na desni. Kdo ugotovi ta sum? Pa je rekel, pa utemeljen sum. Ne, že navaden sum. Kot pravnomočna ugotovitev, da je kršil integriteto. Glejte, ne gre tako. Ne gre tako. Jaz sem za to, da se postavijo zelo visoki standardi. Ne? Ampak mora biti argumentirano in mora biti za vse enako. In gospod Šumi, dokler boste vi trdili, da ni nič narobe, če predsednik računskega sodišča mimo veljavne zakonodaje služi popoldne 20 000 evrov, do takrat ste neverodostojen in tisti trenutek, ko ste tako odločil, bi mogel odstopiti in tukaj imel Počivalšek prav, ker ste nekredibilen, ker nimate integritete, ker za svoje prijatelje veljajo eni vatli, za nekoga, ki je pa vaš politični oponent, pa drugi. Ne gre tako, to ni integriteta. In najprej se jo pa vprašajte o svoji integriteti. Ok, gremo naprej, 24 ur je naredil celo dramo, ker je bil direktor Gena, tokrat Gena, ne Genija, zamenjan včeraj. Medtem pa se nadaljuje še kadrovski cunami v energetiki. Po Andreju Ribiču iz Elektra Ljubljana in Robertu Golobu iz Geni je svoj položaj moral zapustiti tudi generalni direktor matične skupine oziroma družbe skupine Gen Martin Novšak. Kadrovski cunami se nadaljuje. A res, a to je kadrovski cunami, da se umakne od nepodaljša mandat direktorju, govorimo o Robertu Golobu, ki nezakonito prijema plačo, prijema višino plače, ima nezakonito. Da se zamenja človeka, ki ga ščiti in onemogoča forenzično preiskavo in pregled poslovanja podjetja GEN-I, hčerinske podjetje, in ščiti Goloba in človek, ki je podpisal vse pogodbe in na konc koncu je podpisal pogodbo za PR za 1 400 000. Podjetje, katerega glavna naloga je to, da je 50-odstotni lastnik nuklearne elektrarne Krško. Ne? Pa še neki drugih stvari. Ampak gremo naprej. 24 ur zna naredi dramo. Nadzorni svet je dolgoletnega vodilnega moža Krške nuklearke danes popoldne za tesno zaprtimi vrati predčasno odpoklical z položaja. Dolgoletnega prvega moža Krške nuklearke je odpoklical. Pa lahko še malo bolj se zlažete. Novšak ni prvi mož Krške nuklearke. Prvi mož oziroma direktor nuklearne elektrarne Krško je gospod Rožman. Novšak je pa direktor podjetja, ki je 50-odstotni lastnik nuklearne elektrarne Krško. In spoštovana Petra Krčmar, nadzorni svet ni odpoklical prvega moža nuklearne elektrarne Krško. On niti ni prvi mož nadzornega sveta nuklearne elektrarne Krško, ampak je podpredsednik. Tako da, lejte, če hočete delati dramo, jo delite, ne pa lagati. No. Tako da je jasno. Novšak nikoli ni bil in ni prvi mož Krške nuklearke. Gremo naprej. Anžej, in kaj je razlog za nov kadrovski rez na čelu ene najpomembnejših državnih energetskih družb?
Ja, že nekaj časa se javno ugiba, da naj bi Novšaka na položaju zamenjal državni sekretar na Ministrstvu za infrastrukturo Blaž Košorok iz vladajoče SDS. Anže, vprašajte, kaj je razlog za zamenjavo, ne pa, da se ugiba, da ga bo zamenil Košorok. Iz vladajoče SDS, mimo gre, sploh ni iz vladajoče SDS, on je pri ministru Vrtovcu, pa to je nepomembno. Ampak vprašanje je bilo, kaj je razlog? Razlog je podpisovanje nezakonitih pogodb z Golobom, pokrivanje Goloba, ne, in vse čudne rabote, ki so se pokazale zdaj v zadnjem času. Takoj, ko je veliki Steve Jobs odletel, so začele padati okostnjaki iz omare. Na koncu podpis pogodbe za 1,2 milijona za PR. Halo? Halo? Kakšen PR rabi gen? Zakaj? Razen, če treba kjer mu dati za volilno kampanjo in to je tudi verjetno v zadju. Ne? In še enkrat, dejte, če vas vprašajo, kaj je razlog za zamenjavo, dejte to odgovoriti, če se imate že za novinarja. Ne pa neke špekulacije, kdo bo pršel. A ne? Sem že Božič zna še kako stresno, poglejmo. Neuradno pa je moral Novšak med odločanjem nadzornikov celo zapustiti sobo, v katero so ti odločali. Ja, in pa to je normalno. Ko nadzorniki odločajo o direktorju, ta zapusti sobo. Če ga želijo kaj vprašati, ga pokličejo in vprašajo. Ne? V času, ko se pa odloča o njegovi usodi, pa ne, on nima kaj zraven delati. Ker morajo nadzorniki normalno debatirati in odkrito se pogovarjati. In še enkrat, ja, če pa je kaj nejasnosti, pa ga pa pokličejo, pa se on lahko zagovarja in tako naprej, morajo pa zapustiti. Če ne zapusti, je nekaj narobe. Sam toliko, ampak to Anže ne bo razumel, tako da. Dajmo še zadnjo njegovo analitično, pronicljivo, verodostojno informacijo pogledati. Informacije so za zdaj zgolj neuradne in sila skope, no dejstvo pa je, da do kadrovskih rošad prihaja v izteku Janševe vlade in tudi v času, ko država postavlja temelje za gradnjo drugega bloka nuklearke. Informacije so izredno skope in tako naprej, dejstvo pa, da prihaja ob izteku mandata. Ja, res, to je dejstvo. Tukaj ne moremo porekati, ampak nima nobene zveze z tem dogajanjem, da je iztek mandata. Ampak s tem, da poslovodja, direktor ne zaupa več, nima več zaupanja lastnika. Ker dela mimo njegove volje. Ne zagotovi tistega, kar bi moral zagotoviti. Podpisuje čudne, sporne pogodbe brez utemeljitve. Ne razišče nezakonite plače Goloba. Celo vrsto nepravilnosti in zdaj je to problem. V času, ko se postavljajo temelji za drugo nuklearko. A dejte, no, kakve veze ima pa to s tem? Kakšno vezo ima to s tem? Ampak, pustimo zdaj to, toliko mal za preusmeritev pozornosti iz res hude krize v Ukrajini, vojne, grozljivo je tam, ogromno žrtev, rakete letijo po celi Ukrajini, Rusi prodirajo zelo hitro, seveda Ukrajina je ravna dežela, tanki hitro napredujejo, ampak ni še konec in iskreno upam, da Putinu ne bo uspelo in da bo dobil za ušnico in da se bo zahodni svet zbral, se stavil in odločno ukrepal. Ker po Gruziji, po Severni Osetiji, po Čečeniji, po konec koncev Krimu, je treba enkrat temu narediti konec. Upam, da res. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, hvala lepa in lahko noč. Komu sploh ne smeš verjeti.